Čavo, moje ime je Vanessa i dobrodošla sada na mojem kanalu. Često tukaj novi se naročite, lahko me followate na Instagramu pa že lahko lajkate ta video. Ja, vem, da sem v polovru, vem, da je avgust, ampak zelo mrzlo je, ful se je ohladilo in I'm living for it, ker kljub temu, da sem jaz summer baby, which means, da sem se rodila avgusta, ampak nekak nimam preveč rada ful vročine, tak da, jej, jesen. Zdaj pa bom snemala en video, ki je ful zaželjen in vem, da sem vam ga obljubila pred cirka 2 mesecoma, nisem čist ziher, ampak, ja. In sicer, reagiranje na vaše zgodbe v enem videu. Razmišljala sem, da bi si naredila en mail, oziroma da bi pač vam dala en mail, kam bi mi lahko šiljali, ne vem, vaše smešne, grozne, ali pa kaj tajega zgodbe. Če hočete sodelovati na naslednjem videu, je moj mail beautybyvanessa@gmail.com. Spodaj bo tudi podan, tako da mi lahko napište. Imena ne bom brala, tako da don't you worry, vse bo anonimno. Ok, hello. Najbrž boš dobila milijon mailov, ampak ok, evo, da ti še jaz napišem svojo. Nisem dobila milijon mailov, ampak njih par. Najprej ti povem, da mi ne zameri, če bom imela kakšno napakico v pisavi, ampak to bo bolj zato, ker nisem Slovenka in sklanjatve me še malo hecajo. Ok? Zaenkrat ti gre super. Jaz imam disleksijo, tako da bom si bom javal prebrat, pred začnem. No, sicer ne vem, ali bi se temu dalo reči paranormalna stvar. Ne, dobesedno berem, malo polepšam. Ne vem, če bi se dalo temu reči paranormalna stvar, ker ti bom povedala o moji paralizi med spanje. Girl, sorry. Ok. Prvič se mi je zgodilo, ko sem se preselila v Slovenijo in smo živeli v hiši, za katero so nam rekli, da je v kleta. Takrat sem bila stara nekje med 15 in 16 let in ponoči sem se zbudila in se nisem mogla premikati. Imela sem občutek, da je nekdo zraven mene, da mi nekaj slabega želi. Potem se je začela prikazovati še črna mačka, kako mi stoji na prsa. Torej, potem se je pojavila črna mačka, ki je bila na njenih prsih. Bila sem čisto brez zraka in nisem se mogla premikati. Tudi ko sem probala poklicati nekoga, nisem mogla izgovoriti niti ene besede. Potem pa se je začelo še malo stopnjevati in je prišlo do te meje, da je dejansko ji uspelo poklicati Cimro, da naj pomaga. Saj so zraven mene bile črne sence, ki so imele zelo dolge in suhe prste in so hotele se vleči zraven nje oziroma priti k nje. Potem je Cimro zbudila in je vse prišlo nazaj v normalno stanje oziroma vse bo spet normalno. Dvignila se je z postelje. Potem sem se dvignila z postelje in Cimre sploh ni bilo zraven nje, ampak je normalno spala na drugem koncu sobe. No! Enkrat pa sem bila pri fantu in sem ga tudi probala poklicati, praskati po hrbtu, udarjati, da se zbudi, da se vse to neha in ko je ratalo ga nekako zbuditi, se... Sorry, ampak tega najbolj ne razumem. Ker piše, ko ga je ratalo nekako zbuditi, je on lepo spal, kot da ni bilo nič. Ta predvidevam, da ko si se ti zbudila, da potem je on spet normalno spal, tako da ga sploh nisi zbudila, ampak sem jaz v sanjah. I don't know, sorry. Ko sem bila majhna, sem šla do babice pa dedka. Ona da živela v hiši in spodaj je bila sobica, kjer je bila mama od dede, torej pranona oziroma prababica. Torej, enkrat sem šla direktno do svoje prababice, saj sem tam tudi imela svojo kolo. In sem jo videla zunaj na vrtu, kako zaliva rože. In sem jo pozdravila in ona mi ni nič rekla. Oklepaj, pomislila sem, da me ni slišala, ker še slabo sliši. Potem pa me je dedek iz terase vprašal, koga sem pozdravila. In sem rekla, da nonico. In je potem on prišel dol do mene in mi je rekel, da to ni možno, saj je včeraj po noči umrla. OMG, ampak, da je danes hotela zaliti rože, torej, da je včeraj govorila, da hočeš rože zaliti. Girl. Prosti za tvojo prababico, ne vem sicer kako dolgo je bilo to, ko si bila mala, ampak vseeno. Sorry. Še nekaj. Girl.
ko sem omenila, da je hiša bila okleta. Tisto žensko smo jaz pa sestra videvali ponavadi tik ob naši postelji, ali pa ko sem jaz gledala TV zelo pozno večer, je znala biti ob vhodu v dnevno. Pa tudi slišala se je, da nekdo premika stole v jedilnici, čeprav ni bilo nikogar od nas tam, oziroma nimamo pesa, nimamo mačke. Mami pa sestra sta jo videvale sredi noči, tik ob njihovi posteli, meni pa se je prikazovala ob oknu z zunanje strani. Ho, what the... Gremo na drugo zgodbo. Že zato sem porabila ful dolgo. Več delo pride, I promise, ok? Druga zgodba. Jaz in moja prijateljica zelo radi raziskujeva vse, kar je povezano z duhovi / demoni. Trenutno imam v glavi eno strašno zgodbo, ampak ne vem, ampak vem, da jih imava še veliko. Lahko mi pošleš še 100, ker jaz to ful rada berem. Torej, imeli smo plesni piknik pri reki Rižani. Jaz in še, štiri moje prijateljice smo šle do zapuščene hiše. No! Ne! Prva stvar, ki me je pretresla, je to, da je bila na fasadi zalepljena nalepka in gor je bila ena ženska, spodaj je pisalo Teči. Moje ime je Teja. Voklepajo. Šle smo do napol zrušenih vrat in kar naenkrat se pojavi moški zgore na balkonu in nam reče, hej, ali kaj rabite? Jaz sem jokala, meni gre na jok v takih stvarih, ne vem zakaj. Vse smo se prestrašili in začeli teč in kar naenkrat je bil še en moški, oklepaj, ne vem točno, če je bil isti ali ne. Na drugi strani hiše na stopnica, začeli smo teč proti ograji. Ja, run for your lives, Jesus! Vse tri punce so šle normalno čez... Vse tri? Štiri ste bile? Pet vas je bilo? Ja, sem štiri moje prijateljice. Aha, ne, okej. Vse tri punce so šle normalno čez, za njimi je šla Eneja, moja prijateljica, in potem sem šla še jaz. Obe naenkrat so se pogledali in nismo mogli verjeti, saj sva obe na isti roki na istem mestu videli prasko, ampak je niso čutili, kje so se sploh udarile. Spodaj pošiljam sliko, vam bom pokazala. Oh, moj bog! Potem piše, mi dve res radi bereva raziskujeva vse, kar je povezavi z duhovi, sencami ali demoni. Veliko ljudi ne verjame v zgodbe, jaz tudi nisem, dokler se to ni meni dogajalo, saj imava še veliko zgodb. Ja, glih to jaz pravim. To je ena taka stvar, da dokaj se ti ne zgodi, ne verjameš. Pa ful odkrat sem že nekje brala, da pač meni zdaj bolj, ko se ti poglobiš v ta drugi svet, oziroma kakorkoli bi temu rekli, več imaš nekih srečanj s tem in vse to, da moče lahko naredim celo enkrat video o tem, ne vem, ampak to, ko si rekla, glede praske. Enkrat, od moje sestre sobi, of course, če niste gledali moje paranormalne zgodbe, bo spodaj, v glavnem, ko sem jaz bila enkrat v moji sestrni sobi, smo gledali grozljivko The Shining. In v Shiningu je eni ženski ime Wendy. In moja sestrična je v tistem času imela podgano po imenu Wendy, ampak glede na to, da smo bili v moji hiši, ni bilo te podgane tukaj. In potem, ko smo pogledali konca, sem jaz na roki imela take tri praske, ko da je meni njihova podgana vkrampljena, ampak pač ne bi jih mogla sama, ker so bile pred skupaj. Na vse možne načine smo probali, jak bi to lahko se zgodilo, pojma nismo imeli, gledam, ful, ful creepy. Glede onega moškega. Fuck. Ne vem, kaj je bolj creepy. Če bi bil duh, ali pravi človek. Definitivno pravi človek. Pač mene je pravi ljudi bolj strah. Nova teorija glede mojih stanovanja. Enkrat sem vam rekla, da se mi... O, da me je malo strah. Sama sem doma, pa me se strah ne govoriti. Ok. Rekla sem, da je včasih strah, da bi nekdo živel v moji hiši zraven mene. Mene je tako strah. Glavnem. Nobody's there. Ja. Da pač bi nekdo bil noter. In zdaj sem jaz razmišljala, mislim razmišljala, prišla sem do spoznanja z mojimi prijatelji in vsemi drugimi, da kaj če sploh ni dejansko človek, ampak so ti duhovi, ki jih jaz vidim, čujem, kakorkoli. In pač, da bi, ne vem, da ko jaz čujem, dejansko ne dogaja, ampak je duh, kakorkoli. Zadnjič, ko smo bila pri mojemu Zdanič, ko smo bila z Lukasom pri enemu prijatelju, pač Andražu, pa smo bili tam in smo sečer prišli domov v kakih dveh, treh ponoči. In sem odklenila hišo in sem šla noter in je v naši kuhni so bila omare odprte od
pač pultov, kar je ful čudno, ker moja dva zapirata, pač ful sta tečna, če pustim odprto omaro, mama je vedno tak, ma nisem tako nič zaprla. Glavim jaz, da pač, pa še dvojno je bilo, pač ne vem, valjda, da sta ona dva pozabila itak, ampak pač pravim, tudi moja mama je meni že večkrat rekla, zakaj jaz po noči si kuham čaje, kar je tako malo, what? Tak ne, mami, nisem. Vse te zgodbe ste mi eni poslali na mail, eni ste mi poslali celo na Instagram, kar mi tudi lahko, pač ni problema, sam fora je v tem, da ker je toliko časi sporočil, jih tam težje vidim, kot pa kje druge. Živijo, si ful dobra youtuberka, govoriš fajn zgodbe, ko so ful cool, zanimive in enkrat si povedajo, da si bila skoraj ugrabljena. Jep. Mislim, spodaj bo link, go check it out. Torej, jaz sem bila stara nekje tam 5 ali 6 let in moja sestra nekje 11 ali 12. No, bila sva zunaj pred blokom in jaz sem postala ful žena in sem rekla sestri, če mi da ključe, da grem domov pit in mi jih je dala. Pol pa je rekla, naj grem pit v tisto gostilno, ko je bila tam zraven, pač, pač smo se poznali s tistim, ko je delal. Don't! In pol sem šla pit tisto gostilno in je bil tam ful čeden moški in jaz sem šla v WC pit in je šel za mano. In pol sem se ustrašila in zbežala z gostilne in prijokala do sestre in šli domov. Oči je šel na policijo prijaviti in vse se je rešilo. Wow. Oh my god. Jaz sem prebrala čeden, piše čuden. Fuck. Zdaj mi je zdel čudno, zakaj bi bil čeden. Veš, ko mislim, oh moj bog, fuck, ja, to se dogaja. Tudi jaz sem na tako zgodbo, ne vem, če sem govorila o njej, ampak enkrat sa sestro hodile iz osnovne šole, pa ponovadi ful nismo hodile sami peš, ker jate vedno prišel po najo. Glavnem, hodile smo domov in se je tak avto nekaj pripelal nas proti nama, torej mi smo šli dol, on pa se je tak pripelal. In se je vse ostavljeno in sta bila neka starejša dedek in babica, creepy, in sta rekla, če rabima prevoz domov. Prvo kot prvo, nismo jo poznali, drugo drugo šla sta v napačno smer, teda zakaj bi mi dve rabile prevoz domov, če sploh ne veš, kje živima, če greš ti na drugo smer. In pol, ko smo rekli, da pride da pač pride ati po najo, Katja je to rekla, ker jaz sem tako bila, yes, rabim prevoz, ker sem še ful mala in se pol se samo okne zaprle, se samo odpelala. Creepy. Veš, ker pač se mi zdi, kako babica ne bo ta nič naredila, ampak taki so glih nevarni. To sicer, da niso paranormalne zgodbe vse, ampak so ene tudi neparanormalne. Sorry, ampak ja. Jaz sem enkrat sanjala, da je mama prišla v mojo sobo in sem se jaz takrat zbudila v mojih sanjah in jo vprašala, če moram vstati, pa ona rekla, da ne. Da je prišla sam preveriti, če je vse v redu z mano in mi povedala, da bom morala vstati čez približno pol ure. Na to sem se v resnici zbudila in sem takrat imela zelo neprijeten občutek, kot da bi imela nočno moro in sem pogledala na telefon in je bilo pol ure, dokler bi mogla vstati. What? Enkrat smo v četrtem razredu v šoli slišali nekaj čudnega v kleti in smo šli v klet, kjer ni dobene okne, smo videli čudno senco, naslednji dan pa smo lahko imeli telefone in je sošolec Urban slikal na moškem WC-ju neko črno-zeleno piko, ki se je premikala. What? Posneli smo video in prav vidiš, kak se premika in vidiš obraz nekega fanta. Res, mi smo mislili, ker je bila med drugo svetovno vojno, so imeli vojaki bunker, pa še naša učiteljica videla to. Če imaš logično razlago, mi prosim napiši. Ne vem, vaša šola je haunted, rada bi pa videla posnetek, zaradi tega, ker me zanima. Ne vem, zakaj bi se pika premikala. Nimam logične razlage, pač, ja, mogoče, če je bilo včas druge svetovne vojne, bila bi kak duh, I don't know. Jaz nisem ekspert duhov, jaz ful ne vem, kdaj pridejo, zakaj pridejo, če se lahko premikajo, če so vezani na eno objekt, na prostor, pojma nimam. Like, I wish I knew. Jaz razmišljam, da bi pogledala, kaj, nekak, ne vem, zgodovino, kaj se je na tej zemlji, ki pač, kjer mi živimo, dogajalo. Zato, ker itak te mesto, ki mi živimo, je ful bo nekih grobišč v času Rimljanov, I don't know. Bom vprašala mojega sošolca, zredje, ker bom vse vedla, ne, ja. Potem en gost je, v katerega, oh moj bog, lahko vlog posnajem, to je najbolj creepy gost in bote čuli celi backstory o tem, glej, res, pač res, fucking creepy. Prije ta video kmalo, exploring
The Woods. Haunted Woods. Ok, ta video bo, upam, da ni predolgi, mislim sem reči malo krajši. Glavne, bom delala še part 2, part 3, part 4, glavne, koliko zgodb boste mi poslali, toliko bom mi probala prebrati, včasih se kakak zgubim med tem, ker pač zgubim. Tako da, če imate kakršne koli zgodbe, mi jih pošljete lahko na mail, lahko mi pošljete na Instagram, pa prosila bi vas, da probate čim bolj ne slovnično pravilno, zato ker jaz ne govorim slovnično pravilno, ampak ne preveč narečja uporabljati, zato ker ene stvari jaz ne razumem, pa ne govorim zdaj o ljubljanščini, ker to dokaj razumem, ampak pač, ko piše, ne vem, tukaj, mi je tako smešno to brati. Dobro, piši tega hoče, da je samo pač čim bolj razumljivo, da so povedi čim bolj razumljive, ker ena nima ne glave in ne repa, bi rekla učiteljica v osnovni šoli. Nekaj se, ampak pač je tako mislim. Za vse, ki ste mi pisali, bi vam priporočala, da se oglasite pri psihiatru. O moj bog, Vareza. Je to vse. Jaz vam verjamem. Če imate nekaj slike, je bilo ful fajn, da jih date zraven, da imam dokaz, da imam posnetke, to je bilo ful cool. Potem še več zgodb. Ja. Hvala, da ste gledali ta video, če vam je všeč, ga lajkajte, ne pozabite se naročiti, follow me na Instagram. In pa, imejte lep dan, brez duhov. Mislim se. I don't even know. Pa se vidimo v naslednjem videu. Dio. Stay safe, kids. Stay safe. Vedno vas je že dosti mi pisalo in še vedno imam nekaj jih na strani teh zgodb. Ampak mi jih lahko pošljete še več, lahko mi pošljete še enkrat. Kakorkoli.